V prehodu med Tolminsko pošto in blagovnico je od avgusta postavljena sloka lesena skulptura, katere avtor je kipar Vasja Kavčič. Izdelavo in postavitev kipa je financirala občina Tolmin. Kip, ki je posvečen 300. obletnici Tolminskega kmečkega upora in je poimenovan Puntarsko seme, je bil uradno predstavljen javnosti v soboto 21. septembra. Slavnostnega dogodka, ki ga je s pomočjo prijateljev organiziral kar avtor sam, se je udeležil tudi podžupan občine Tolmin Metod Fon. Mislim, da se je tako na hitro vse skupaj odvilo, zato ker sem imel en tak suport od prijateljev, ker so mi nekako kar sami zagnali ta prepih, da je treba nekaj narediti, zato ker se je pa že kar dosti časa vleklo, ni bilo nobenega odziva od nikjer, in tako da smo pole naredili sami in je bilo košus. Kip je izdelan iz enega kosa hrastovega lesa. Avtor, ki je imel pri izbiri postavitve proste roke, se je odločil, da ga umesti v prostor med pošto in blagovnico in s tem pripomore k popestritvi tega ambienta. Ja, ta ambient je bil meni tle, ko sem hodil mimo, kakar en domačin. Ne, mi je bil najbolj tak pust, v bistvu zelo taka groba arhitektura in velik prehod ljudi. In v bistvu ta kip je namenjen ljudem, tle domačinom, ne občinarjem bi rekel tako, ne, da bi postavili pred občino kip, ampak med ljudi. Vasja je za izdelavo kipa potreboval en teden. Po njegovi oceni bo življenjska doba skulpture ob pravilni negi trajala okrog pol stoletja. Prav zato je pomembno njeno simbolno sporočilo. Sporoča različne zgodbe, vsakemu naj bi dalo nekaj svojega, lahko tudi isto, ni problema. S tem, da je pa najbolj to, da je preprosto forma, ki v bistvu z enim prijetnim občutkom prekaže našo rast, naš razvoj in naše same, kako živimo in kje živimo. V bistvu, da smo z naravo povezani. Mene je bilo najbolj logično tako, da je ideja preprosta, ne, da v bistvu od nje lahko vsak mimo idoči potegne največ, kar lahko, zato ker v bistvu te stvari so namenjene tudi za to, da nam dajo zgodbe. Ne. In ne bi hotel pa tudi reči zdaj, da je to samo puntarsko seme. Ne. Veš, je pač posvečeno je 300. obletnici, zato naj bo puntarsko, tudi za opomin vsem nama, ne, da vemo tudi, kje živimo. Kavčič je plodovit avtor, njegovi kipi krasijo pot miru v Drežnici, postavljeni pa so tudi po drugih primorskih krajih.